Ljubiteljice i ljubitelji nogometa, dobrodošli na Planetu 2. Pred nami je prva tekma 32. kroga prve lige Telekom Slovenije na stadionu Zdežele. Pa danes gostuje moštvo iz Domžal. Domžalčani Vujadinović je tisti, ki je podstavil nogo, predložek v kazenski prostor Marandiči. Ali je tukaj priložno Božič mimo gola? Danes je to 16. gostujoča tekma, 5 zmag, 2 remija in 8 porazov beležijo fantje iz Domžal. Zdaj pa priložnost, ali je tukaj gol, tako je. Luka Kerin pa je prišel do svojega 7. prvenstvenega gola. In domači so povedli in zadovoljstvo danes tudi z gledalci na stadionu Zdežele. Vujadinović, Jakupović tudi in izenačenje. Izenačenje na 1-1. Vujadinović, pa kot sem že namigoval, Jakupović, Vujadinović in Vukliševič, Rsikimić, visoki nogometaši, tako da Celjani pa zdaj pri akciji, ali je tukaj Vizinger? Ne. Kerin. Jakob Novak je prepustil, to zna biti nevarno in nov super gol Mitje Lotriča. Čudovita akcija Celja. Iz učbenikov so tole potegnili Celjani in zadovoljni so lahko končno tudi uživo na tekmah Celja. Celjski grof je. Ja, tudi Pungršek zdaj je končno le aktiven na zelenici. Pri žogi lepa Pungršek, ali lahko doseže Pungršek gol? Zdaj ne in Vizinger. Nino Pungršek je bil trmast, ustrajal je, željan je bil, da zabije mrežo, na to pa Dario Vizinger. Z novim prvenstvenim golom Međimurec. Tudi on ima sjajno, sjajno sezono. Le Pungrška je poslal v igro v drugem polčasu v 69. minuti, ko je poklical na klopi Jakoba Novaka, no zdaj pa nova akcija Celja, Pungršek mimo gola. Zdaj je nov napad Celja, Božič, Kadušić, Lotrič, zna lepo zaključiti in tako je, Mitja Lotrič za 4-1. Suveren je, miren je v tej sezoni in predvsem natančen Mitja Lotrič. 18. gol v tej sezoni zanj, torej drugič danes trese mrežo. Ja, lahko čestitam Celju na zasluženi zmagi. Oni so izkoristili svoje priložnosti. Dobili smo gole po tistem, kar smo se dejansko pripravljali, da ne smemo zgubiti žogo v tej srednji coni, ker so oni najbolj nevarni, ampak to se pravno nam zgodilo in smo bili tudi kaznovani za to. Na drugi strani pa ne morem mimo nekega otisa, da smo imeli pri nič pri 1-1, pri 2-1 priložnosti, iz katerih bi lahko rezultatsko bili uspešnejši. Nismo tega izkoristili, na drugi strani je Celje to izkoristilo in zasluženo zmagalo. Super, odigrali smo super tekmo, disciplinirano, organizirano, dosegli smo 4 čudovite gole in smo zadovoljni.